Živjo, sem Brigita Langerholc, olimpika. Rada bi vas povabila na dihalno tehniko v Triglav Lab v avgustu. To tehniko, ki jo bom danes izvedla, vsebuje tri elemente. Prva je za zavestno dihanje, druga je za jačanje imunskega sistema in tretja je za vse rekreativne športnike. Meni je ta dihalna tehnika pred parimi leti spremenila življenje. Priporočam jo vsem rekreativnim tekačem, poleg tega pa ljudem, ki so izredno fizično in psihično pod obremenitvami. Tako da lotimo se zdaj tehnike. 30 do 35-krat globoko vdihnite in izdihnite. Pri zadnjem izdihu nežno izdihnite in zadržite to stanje s praznimi pljuči čim dalj časa. Nato globoko vdihnite in zadržite zrak s polnimi pljuči 10 do 20 sekund. Izdihnite, vrnite se k normalnemu dihanju in celotno vajo ponovite 3-krat. 30 do 35-krat globoko vdihnite in izdihnite. Pri zadnjem izdihu nežno izdihnite in zadržite to stanje s praznimi pljuči čim dalj časa. Nato globoko vdihnite in zadržite zrak s polnimi pljuči 10 do 20 sekund in začnite delati neko fizično aktivnost, kot so sklece ali počepi. Izdihnite, sprostite telo in se umirite. 30 do 35-krat globoko vdihnite in izdihnite. Ne izdihujte na silo. Pri zadnjem izdihu nežno izdihnite in zadržite to stanje s praznimi pljuči ter takoj začnite izvajati počepe ali sklece. Naredite jih, kolikor jih zmorete. Ko ne gre več, globoko vdihnite in zadržite zrak s polnimi pljuči 10 do 20 sekund. Izdihnite in se umirite.